Pozdravljeni v oddaji Vroči stol z Vladimirjem Voduškom. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobro večer, dobrodošli v novi sezoni novega začetka oddaje Vroči stol, ki je tokrat padla seveda v predvolilni čas. Državljani bomo v prihodnjih dveh mesecih kar dvakrat odšli na volišča. Prvič 13. maja, ko bomo ponovno odločali na referendumu o drugem tiru in potem še enkrat 3. junija, ko bomo seveda volili predstavnike v državni zbor. Seveda, nocoj ne bomo soočili tistih, ki bodo nastopili na državnozborskih volitvah, ampak predvsem tiste, ki so za ali proti referendumu o drugem tiru oziroma za ali proti zakonu o drugem tiru. Z nami so nocoj, dobro večer, vsem skupaj, z nami so nocoj Matjaž Kranjc, direktor infrastrukture na Slovenskih železnicah. Gašpar Mišič, nekdani predsednik uprave Luke Koper. Jure Leban iz SMC, a sicer tudi član izvršilnega odbora stranke. In potem seveda Vili Kovačič, državljank stranka Davkoplačevalci se ne damo več. Potem Damir Josipovič, geograf in pa Jože Duhovnik, strojni inženir. In prav tako član stranke Davkoplačevalci se ne damo več. Dobro večer. Dobro večer vsem skupaj. Pa bi mogoče najprej začel z vami, gospod Kovačič. Ali držijo te zadnje informacije, da ste danes ali v preteklih dneh prosili gospoda Janeza Janšo in pa tudi ostale stranke, tudi SMC, da vam dajo podpise, da boste lahko nastopili na volitvah v državni zbor? Ja, seveda. Treba imeti paralelne rešitve, alternativne. Ne pa tako, kar pa drugim tiri, ki samo ena prava. Delamo z večimi topovih hkrati. Sami bomo zbirali podpise, poslali bo poslance SMS-a in poslance SDS-a. Seveda, tisti, ki imajo pogum, da kandidirajo na naši listi. Zdaj, seveda, gospod Leban, verjetno sem se ne bo dal glasov poslancev gospodu Kovačiču, da bo nastopil na volitvah, predvidevam. Ja, moram reči, da za to informacijo sem zdajle srečno slišal. Predvsem smo biti tukaj, da še enkrat razložimo, zakaj drugi ter pomemben in zakaj je treba iti na volitve. Dobro, zdaj, če se vrnem gospodu Kovačiču, vi ste rekli, da referendum lahko dobi samo pri nas samo tisti, ki ima za sabo sindikate, politiko, cirko ali mafijo. Koga imate vi za sabo, v bistvu, da računate, da boste dobili ta referendum? Vili Kovačič ima za sabo državljana K. Je to dosti povedano. In davkoplačevalce Slovenije. Teh pa je kar nekaj. Ne? In naj se izbirajo iz glave to, da za mano stoji Janša. Jaz sem leta 2012, ko je bil referendum, napovedan za te šest, ravno tako bi podbudnik referenduma. V tej istem studiju smo sedeli nasproti in ljudje, ki mene obtežujejo, da Janša za mano ne, tega ne vedo. Je pač zadnji čas, da zvedo. Tudi to niso vedeli do zdaj, da smo mi za dvojni tir, vlada pa za enojni tir. Dobro, in to nas je stalo te razlike na referendumu, ki ni bila nam upriti. Dobro, zdaj seveda o tem bomo seveda vsebinsko govorili v drugem delu oddaje, ampak vendarle, če ostanemo pri referendumu, ne, zdaj gospod Kovačič je na eni od tiskovnih konferenc rekel tudi, mi bomo ta cirkus, ta krog vrteli do nemoglosti, da zakon ne bo začel veljati, kaj pravite na to, gospod Leben. Ja, moje mnenje pa mnenje SMC je, da se s tem dela zelo velika škoda, da v tujini, če gremo samo na Evropo, izpademo zelo neresen sogovornik, ker ko se v Bruslju pogovarjamo za nepovratna sredstva, se pogovarjamo kot Slovenija. Ne kot SMC, ne kot SDS in take aktivnosti mečejo škodo najprej na Slovenijo, potem pa na sam projekt. Lepo smo upozarjali, da če zakon ne bo uveljavljen, bomo zgubili evropska sredstva. En del sredstev je že zamrznenih. Če se bo na tak način nadaljevalo, bojo zamrznili tudi sredstva za pripravljalna dela in potem se zna zgoditi, da se bomo za nepovratnimi in evropskimi sredstvi pobrisati pod nosom. Gospod Mišič, mogoče, kaj je šlo narobe do zdaj? Ne? Zdaj
Državni zbor je pravzaprav že o tem razpravljal leta, mislim, da 95, potem je, mislim, da je bila leta 2000 potem sprejeta, ali leta 2003 na vladi sprejeta ta trasa. Kaj je šlo, kaj gre na robe, v bistvu? Zdaj smo pa leta 2018. Ja, enostavno, odgovor je takšen, da v bistvu vse skozi imamo težavo vedno z istim problemom in to je ta, da mi velike in strateške infrastrukturne projekte podrejamo potrebam dnevne politike in enostavno se ne moremo otresti tega, da Slovenija brez izgradnje infrastrukture ne more napredovati. Vedno v novi se pojavljajo strokovnjaki, ki odkrivajo novič in novo toplo vodo, takšno ali drugačno, za neko novo vsebino. Takrat, ko bi pa morali, ko je bil projekt v osnovanju, ko je bil v obravnavi, tudi izven parlamentarni, nasploh na eni javni razpravi, takrat vse tiho je bilo, sedaj, ko imamo že gradbeno dovoljenje, ko imamo tudi zavezo vlade, ki je sicer v odstopu, da se gre na dvotirnost, ne na enotirnost, da se je dejansko nekako dobil končno nek projekt, ki pije vodo, s katerim bi lahko začeli tudi snovati finančno konstrukcijo, pravzaprav zakon to omogoča. Ne, mi smo se dejansko opredelili drugače. Smo se odločili, da imamo referendum, skratka, tako pač je v naši državi urejena tako zakonodaja, da lahko se dejansko tudi po tem, po toči ropota, čeprav je prepozno, mi dejansko ne privoščimo politični stranki na oblasti, da udejanji tudi dobre projekte, zato ker če bodo politične stranke, ki vladajo, uresničevali dobre projekte, je bojazen strank, ki so v opoziciji, da bodo te vladale pač večno oziroma še en mandat. In zato je treba te stranke pač uničiti in seveda tudi njihove projekte, ki so sicer za državo dobri. To je moje osebno mnenje in mislim, da mnenje tudi tistih, ki trezno razmišljajo. Gospod Duhovnik, javili ste se za besedo. Zdaj mogoče bi vprašal najprej, kje ste bili do zdaj, v bistvu od leta 2000-2003, ko se je pravzaprav ta trasa določila, ki je zdaj aktualna? Do leta 2003 sem jaz bil normalno na fakulteti, delal sem druge projekte in iz skupine železničarskih projektantov nikoli niso prišli na strojno fakulteto, čeprav smo imeli na strojni fakulteti vsa vozila, od vagonov do lokomotiv tudi skozi. Ampak glede na to, da je taka svetla perspektiva nakazana, bi jaz rad predstavil, če sploh vemo, kakšni projekti se v tem trenutku s tem zakonom definirajo. Tukaj je bil enojni tir z polnocevjo in ubežnim tirom. Naenkrat smo dobili tukaj spodaj povečan ubežni tir in dobili smo dva tira. Tak projekt, ki ima dva enaka tira, ne omogoča paralelne vožnje gor in dol po dvotirni progi, zaradi tega, ker so to več kot 6 km pa pol. Poglejte, verjamem, da je to duhamorno. Se bomo zelo natančno bomo govorili o teh variantah v nadaljevanju, ampak zdaj, če se v tem delu, če lahko samo odgovorite na to vprašanje, kar je gospod Mišič dejal, da gre za nagajanje vladi, da pač se ne dopusti vladi, da bi to izkoristila kot nek svoj projekt. Težko je trditi inženirjem, ki so cel življenje delali na projektih, imajo, vsaj jaz imam 20 patentov, nekim nepremičninskim agentom. Dajmo se že enkrat zavedati, kaj je znanje in kaj ni znanje. In ta projekt, ki je bil postavljen po tihi liniji preko Italije in je bil usiljen slovenskim projektantom. Delali so ga gradbeniki, še do danes ne vemo, da pride električna lokomotiva iz Avstrije na izmenični tok in mi jo tukaj pokurimo vso energijo na enosmerni tok. V tem projektu niti tega ni obdelanega, kako bomo zavirali. Zaviranje še do danes ni rešeno v tem projektu. Dobro, mogoče bi dal besedo še gospodu Matjažu Krancu, kaj pomeni pravzaprav to dejstvo, da pač se odmika in da pravzaprav gre vse narobe pri celotni stvari za slovenske železnice. Vsi tisti, ki organiziramo vsakodnevno prevoz vlakov po obstoječem tiru, železničari in tudi prevozniki drugih podjetij, vsi tisti, ki se dnevno trudimo z vodenjem prometa na tej progi, vsi tisti, ki moramo ohranjati prevoznost tega tira v obsegu,
tovora, kot je danes, oziroma glede na napovedi še v povečanem obsegu, se lahko samo čudimo, kako se lahko zavira oziroma zakaj se takšni postopki sploh, zakaj se tako dogaja. Za železničarje mi bi drugi tir potrebovali včeraj, ne čez 6 let, ampak včeraj. Mi vemo, da je tir že danes zaseden 109%, da je vzdrževanje tega tira izjemno drago, da je izjemno zahtevno, da je v primerjavi obraba posameznih elementov proge do 3-krat krajša, se pravi hitrejša, kot na vseh ostalih odsekih in da je v nedogled podaljševanje življenjske dobe tega tira praktično nemogoče. In iz tega pogleda, kdor to razume, se pravi, z lahkoto ve, da je drugi tir več kot potreben včeraj, ne danes. Gospod Josipovič, mogoče, kako odgovarjate na to, da je pravzaprav, da bi ta tir moral biti zgrajen že včeraj? Zdaj, vi, kolikor vem, pripravljate neko svojo varianto tega drugega tira z gospodom Duhovnikom, ampak vendarle, kako odgovarjate na to, ker če bi šli delati neke nove variante, to pomeni bistvo, da bi se projekt zamaknil vsaj po nekaterih ocenah za nadaljnjih 5 let. Izvolite. Ne, nikakor ne. Najprej še enkrat lep dober večer gledalcem. Najprej bi se vrnil na zadevo, zakaj se nismo oglasili prej. Ja. To je rak rana slovenske družbe. Zaradi tega, ker se vse stvari tukaj sistematično skriva. In preprosto niti ne veš, kaj se kuha. Kdo pa je vedel, kaj se je leta 2001 kuhal, da je bil sestanek pri Iliju, recimo? Kdo to ve? Jaz sem to naključno izvedel leta po tistem. Ne? In tako potem gre naprej, potem pravijo, ja, kje ste bili? Dokler ni začel državljan K zbirati podpise, do takrat jaz gospoda Kovačiča sploh nisem poznal, in sem mu hvaležen, da se je lotil te akcije, da smo pravzaprav sploh lahko prišli zraven, da smo postali slišani. Ker pri nas se ne dela sintezno, pri nas se dela parcialno in v tem primeru je dejansko šlo za gradbeniški projekt in to je tist, kar je največji problem. To, da bi se pa naša varianta, ki je alternativna varianta, ne bi mogla zgraditi v 4 letih, v več kot 4 letih, to pa ne drži. To ni zavlačevanje, to je najkrajši možen čas in to je najmanjši poseg okolje in najmanjše uničenje. Gospod, bom dal kar replike, gospod Leven, gospod Mišič, pa gospod Kovačič, izvolite v bistvu. Tukaj bi 200 rad povedal. Mi imamo pravnomočno gradbeno dovoljenje za ta projekt. Ta trasa je bila potrjena 2005, cel postopek je vključeval tudi javne obravnave. Tako da ni zdaj, da bi se to delalo v neki pisarni, v skupini 5 ljudi. To se dela po postopku, ki je za to predviden. Vemo, da je bila tudi narejena čezmejna presoja zaradi bližine Italije, tako da to, da ni nihče vedel, kaj se s projektom dogaja, je izključno zavlačevanje. Da se da prej narediti, spetni res. Jaz imam tukaj lepo pregled članic EU-ja in kako vodijo postopke okoljskih presoj in tukaj noter lepo piše, da samo za okoljsko presojo normalno rabeš 4 leta, potem čezmejno presodo dodatni 2, ob umeščanju v prostor, ob projektiranju, ob ponovno prijavljanju na evropske projekte in tako naprej govorimo vsaj 10 let zamika, če začnemo z novo traso. Izvolite, gospod Mišič. Jaz mislim, da tukaj gre tudi za nezavedanje pomembnosti slovenske geostrateške lege, ki nam naravnost ponuja, da uveljavimo tudi geopolitično moč v regiji. To, kar se danes pogovarjamo oziroma nasprotniki zakona o izgradnji drugega tira, dejansko imajo retoriko, kot če bi jo imeli mnogo let pred izdajo gradbenega dovoljenja. Kajti mi imamo gradbeno dovoljenje, mi lahko pričnemo z gradnjo. Imamo tudi zakonsko urejeno finančno konstrukcijo. Mi dejansko ne omogočamo razvoja ne samo Luki Koper, temveč celotni regiji. Luka Koper ne potrebuje samo skladiščne površine znotraj carinske ograje, kajti Luka Koper nista samo 2 pomola in nedograjen 3. pomol in skladišča znotraj carinske ograje, temveč Luka Koper je povsod tam, dokoder jo povezuje tako pomorska kot kopenska infrastruktura s poudarkom na železniški infrastrukturi. In po
osamosvojitvi, namesto da bi štartali v izgradnjo železniške in cestne infrastrukture s poudarkom na železnici. Ne, mi smo dejansko se med seboj prepletali, zapletali v razno razne politične igrice in vsak projekt, ki bi moral biti realiziran, pravilno realiziran, mislim, da bi do leta 2000 po prvi projekciji, ki je državni zbor sprejel, tako je, in drugi tir je projekt, ki bi ga morali imeti že zgrajenega. In sedaj, ko imamo dve leti že pravno močno gradbeno dovoljenje, mi se danes pogovarjamo o tem, ali skratka, kaj se dogaja. Dogaja se, da gospodu Kovačiču vsa čast na uspehu, pač v tem sodnem procesu, ker je vztrajen, vendar še vedno ne pomeni, da ima prav, da ima prav v tej osnovi, v osnovi, zakaj nima prav, zato ker dejansko drugi tir mi potrebujemo. Nova vlada ima priložnost, da marsikaj, če želi, lahko tudi spremeni, vendar moramo pričeti z gradnjo. Ta projekt ne bo zgrajen čez leto dve, ampak čez kar nekaj let. In bolj kasno, ko bomo začeli, dejansko bo tudi kasneje lahko tudi uporabljen. Luka Koper pa dejansko izgublja. Delajo na povezavi železnice med Avstrijo in Italijo in počasi se nam bo zgodilo, če bomo še komplicirali, da bomo dejansko država, kjer bomo samo opazovali, kako milijarde evrov potuje mimo Slovenije, tako po levi in desni, in Slovenije se bodo izognili. Nažalost je to tako in jaz ne morem dejansko si predstavljati, da drugega tira ne bi pričeli graditi že v tem letu. Gospod Kovačič, milijarde bodo šle mimo, pravi gospod Mišič. Moram tako replicirati, se ne gre za drugi tir, gre za dvojni tir. In tukaj se pogovarjate z nami kot z gluhimi, ali pa ste vi gluhi. Sploh ne veste, v čem je naš kontrapredlog za dvojni tir, in to ne javnost izve, do zdaj je bila zavedena, da bomo naredili dvojni tir brez korupcije, trikrat ceneje, dvakrat hitreje in brez škode za ljudi in okolje. To je naše izhodišče in to se da narediti. So izračuni, ki popolnoma demantirajo. Koliko bi potem stal ta dvojni tir vaš? Dvotirna proga je 800 milijonov. Za dvotirno progo smo skozi izpostavljali številko 800 ali manj. Ali manj. To je tudi njihov, rekel, sogovornik, gospod Gašper, ne Gašper, Boris Popovič, jasno povedal, seveda potem je obrnil ploščo in je zadeva se postavila na glavo. In te telovadbe se ne gremo več. Pazite, pogledajte, tudi pri T6 je bilo blazno dobrih ocen od zunaj. EIB banka je naredila krasno študijo, kako bo T6 funkcionalen, kako bo rentabilen in tako naprej. In danes pa imamo to na dvorišču. Evropske inštitucije in tako naprej so povezane z našimi. In to niso nobene objektivne ocene. Jaz sem v tem študiju isto nasprotoval takrat, in bom še danes. Dobro, ampak če še damo gospodu Duhovniku, v bistvu, če se za repliko... Čezmejni vpliv na okolje, seveda mora biti. Zakaj? Ker mi prijemo čist zraven italijanske meje. Če mi gremo po drugi trasi, po stari trasi, tega ni treba. In to je tipičen primer, kako eni govorijo o razvoju, čeprav ne vejo, kaj je odzadi. Vsi hočemo rešiti Luko Koper. Vsi, nasprotju z tem, pred dragim projektom mi predlagamo, da se zgradi za 800 milijonov in to v 4 letih. In še nekaj je, ne, če nekdo ne razume, da je gradnja v tunelu trikrat dražja kot gradnja na odprtem, potem more začeti kalkulirati, kaj pomeni 20,5 km tunelov proti 3,4 km. Jaz seveda bomo zelo natančno govorili o teh predlogih, ne, v tem drugem delu, ampak vendar le zdaj smo praktično pred referendumom. Ne. Izvolite, gospod Leban, zdaj mogoče na začetku še, da razčistimo okrog tega referenduma, kakšne so pravzaprav sploh možnosti, da bo ljudje prišli tokrat na volitve praktično v mesecu dni dvakrat na volišče. Ja, jaz lahko državljanom in državljankam zagotovim, da mi kalkulirali ne bomo. Mi bomo šli na vsako soočenje resno, povedali svoje argumente še enkrat, isto kot smo delali med ta prvim referendumom in pozvali vse, ne grejo na referendum, ne glasujejo za, ker pri tok resnem projektu so neke kalkulacije, ali bo šli volivke in volivci na referendum ali ne, si jo ne smemo prevošati. In jaz jih pozivam, ne grejo, ne glasujejo za, da gremo lahko s projektom naprej.
Gospod Mišič, zdaj prvič je bil seveda na prvem glasovanju je bil zakon potrjen, ne, v bistvu kakšen scenarij se bo zgodil po vaši oceni na tem referendumu 13. maja? Jaz pričakujem, da bo dejansko prevladalo večinsko mnenje državljanke in državljanov Republike Slovenije v smislu razumevanja potrebe drugega tira in da bodo zakon o drugem tiru podprli, kajti ta zagotavlja finančno konstrukcijo in nam daje tudi možnost izbire partnerjev čezmejno, kajti Luka Koper, za katero dejansko potrebujemo drugi tir, za Slovenijo pretovori cirka niti eno tretjino tovora od celotnega in dve tretjini tovora se pretovori za zaledne države srednje in vzhodne Evrope in to je treba razumeti. Zato mislim, da se daje govoriti o neki spremembi trase, ko vemo, da rabimo najmanj 10 ali 15 let za spremembo, da bi dejansko, ko imamo možnost samo dejansko govorimo o dvotirnosti, ne o tirni, o enotirni železnici tudi mi in oboji govorimo o dvotirnem projektu. Vendar sedaj slišim recimo, da bi šli lahko po obstoječi trasi, pa ne upoštevajo se dejansko vodovarstvena območja. Mi na tistem kraškem bregu ne moremo graditi dvotirnosti, kajti se bo vse sesulo, če se karkoli zgodi, je tam zaloga vode za oskrbo dejansko celotnega Krasa in če hočete tudi obale. In ni res, da lahko kar tako spremenimo. Govorimo o cenah 800 milijonov, realna cena naj bi bila dejansko za dvotirnost okoli 700 do 800 milijonov, ampak mednarodni tender bo pokazal, ali lahko tudi cene zgradimo. Videli ste za pripravljalna dela, kar je bilo mišljeno krat dva, je koštalo dejansko, je bil pač ponudba sprejeta za polovico manj. In nažalost imamo vedno novič, se gremo nekih igric, vedno novič neki podžigamo in tako naprej. Jaz upam, da bo neka nova vlada to resno vzela in prevetrila, če je potrebno, ampak pričela z gradnjo nemudoma. Dobro, to bomo tudi, to na koncu. To je igrca, kar smo zdaj le slišali. Poglejte, dajmo se pogovarjati o faktih. Kako lahko upa en reči, da je nemogoče po stari trasi iti od Divače do Kopra, če imamo vodovarstveno področje. Ko točno ve, če je seveda pošteno pregledal naš projekt, mi ga nismo s flomastrom risali. Mi točno pa vemo, da gremo do Prešence po stari progi, potem pa gremo direktno do Rižane spodaj do doline, to se pravi prekinemo nevarni kraški rob, zato je vsako zavajanje, ki trdijo, da po kraškem robu ni možno prebiti, potem to pomeni, da nečejo preveriti, paste, že dve leti se pogovarjamo in dve leti gospodje niso imeli časa, razen to, da so hodili v Evropo. In zato je treba povedati, stara proga se ostane samo v enem delu in gospodje iz Primorske, namesto, da se trudijo okoli arbitražnega sporazuma, se mora še nekaj zavedati. In veste, kaj je? Da Divača, Pula je mednarodna proga. Pa vam všeč ali pa ne? In tisti trenutek, ko vi potegnete progo na drugo stran in naredite dvotirno progo, je Divača, Pula, v bistvu samo še en privesek tega. To je popolnoma zgrešeno. V strateških odločitvah je bilo to napačno narejeno. Dobro, mogoče bom dal naprej sam, če lahko, mogoče še gospodu dam. Samo dodam v zvezi z gradnjo ob obstoječem tiru. Vsi tisti, ki smo sodelovali ali pa kakorkoli bi vključeni v postopek gradnje samo 1,2 km izvlečnega tira, ki je reševal problematiko ozkega grla v območju cepišča Bivje, ve, da je bilo za 1,2 km gradnje ob obstoječi progi potrebno veliko število zapor obstoječega tira, kar pomeni, da se je prepustnost proge zmanjševala na račun gradnje tega tira. Vsakršna gradnja ob obstoječem tiru pomeni poseg v obstoječi tir, poseg v objekte spodnjega ostroja obstoječega tira, pomeni oviro za vožnjo vlakov na obstoječem tiru, zmanjšanje hitrosti iz varnostnih razlogov, kar pomeni, da 30% lokomotiv ne bo smelo voziti zaradi kritične hitrosti na tej progi in da bo prepustnost vlakov bistveno manjša. In tega mi v času gradnje 4-6 let ne moremo preživeti. Več replike, če lahko malo po vrsti gremo, gospod Josipovič, v bistvu zdaj
slišali ste argumente gospoda Kranca, da pač gradnja ob obstoječem tiru ni možna, v bistvu ne? To so argumenti, ki so že bili povedani v prvi rundi, v tistem razveljavljenem obdobju. Najprej je treba povedati, umeščanje v prostor poteka bistveno hitreje. In lahko se bistveno hitreje umesti. To je najprej replika za nazaj. Ne 7 let. Spomnimo, da se je ta vladna različica umeščala v prostor 1 leto. Nič več. Naprej, ko govori gospod Kranc, to je zadeva, če pogledate na tem zemljevidu, je to Rižanski odsek. Naša trasa ne posega v staro progo, ampak ob njej gradi progo po mednarodnih standardih. To pomeni, da ni preostrih ovinkov, da ni pretiranih usponov in pridemo sem pod Kraški rob in pridemo na višini 220 nadmorske višine in presegamo nivo talne vode oziroma tiste ampak vode v Kraškem tu, sistemu. Če lahko samo rečem, gledajte, tu se pojavlja ta bistvo problem z mislim, da je 40-odstoten nagib, da je to ne. Promilo, ne. Moram še to, da se pojasni. Glejte, kje je ta proga, to je svetlo, ta rumena trasa. Tukaj so pa vodna zajetja. Vsa vodna zajetja ostanejo južno od proge. Nikakor ne posega. Poglejte, ta trasa je bistveno krajša kot ta, ker smo izkoristili uradne predpise Evropske unije iz leta 2006 in 2008. To so dokumenti 344 in 77. Notri so jasno definirani do 35 promilov, če ni klanec daljši od 6000 metrov. V posebnih pogojih, kot imamo recimo Frankfurt, Köln, imamo 40%. S tem, da moramo zagotavljati, da na tem 21-kilometrskem odseku, ki smo ga mi tukaj le sprojektirali zdaj delovno, imamo pod 25 promilov, kar je pogoj, se pravi pod 25 na 10 ali več kilometrih, kar je pogoj, da je zadeva ustrezna z evropsko zakonodajo. Bomo še, če lahko gospodo Lebno, samo da odgovori na tole, bomo šli naprej. Jaz predlagam, da se na tisto traso, kjer se enači vašo idejo za obstoječo traso, nariše tudi traso drugega tera, pa se bo hitro lahko primerjali. Drugo pa, dajmo nekaj razumeti. Mi imamo gradbeno dovoljenje. Kaj gradbeno dovoljenje pomeni? Pomeni to, da imamo odzadi vse projekte. Projekte, ki so bili tudi preverjani iz tehničnih ocenjevalcev evropskih inštitucij, ker smo za ta projekt dobili že 234 milijonov evrov. Na drugi strani imamo pa, kar je k nam prišlo na ministrstvo, PowerPoint predstavitev 40 strani, kaj bi oni delali, in iz tistega, kar se lahko izhaja, smo že velikokrat rekli, tudi v prvi rundi referenduma, dejte vlogo, ki jo zakon opredeluje za tehnični certifikat, da se take rešitve lahko delajo na TNT omrežju in jo bojo pri nas obravnavali. Isto smo povedali ta prvič in isto govorimo že zdaj. Ne moramo primerjati nekaj, kar je samo na nekaj straneh, z nekim projektom, ki je bil tudi mednarodno ocenjen, z vsemi projekti. Dobro, mogoče še samo, bistvo, samo še gospodo Kovačiču, zdaj le bomo eno kratko pauzo naredili, ampak pred tem bi. Gospod Kovačič, a ste se vi pripravljeni iti v nek kompromis, da ostane ta proga, pa da se preveri finančna konstrukcija, ali niste pripravljeni dobenega kompromisa delati? Ta proga je neumna proga. Ni proga zdravega gospodarja. Slepo čevo, ki je tam, je namenjeno italijanskim izsiljevanjem. Ricarda Ilija iz tistega leta, mi gremo pa slovensko smer na vzhodno varianto. Vse je gospod Josipovič dobro pokazal in noben ne bo zagovarjal tega od nas, da 5 ali pa 6 kilometrov tunelov ni bistveno cenejše od 20 kilometrov. Jaz predlagam. In turizem razvijati po tunelih dol, to je pa samo more. Dobro, jaz predlagam, da bom dal takoj besedo, predlagam, da na tej točki naredimo eno kratko pauzo, pogledamo oglase in se vrnemo seveda takoj po oglasih. Ponovno pozdravljeni vodaji Vroči stol, kjer poteka ostro soočenje zagovornikov in nasprotnikov zakona o drugem tiru. Nadaljujemo z replikami, pa bi najprej dal vam besedo, gospod Leben.
Tukaj bi rečel, da ko govorimo toliko o tej trasi, ne, moramo vedeti sama osebina zakona. Ne, v sami osebini zakona trasa sploh ni opredeljena. Opredeljuje se samo številka gradbenega dovoljenja. Zakaj? Zato, ker prenašamo gradbeno dovoljenje na podjetje 2TDK in s tem zagotavljamo tudi investitorstvo 2TDK. In mi se moramo nehati, če že govorimo o referendumu, če že govorimo o zakonu o drugem tiru, ne ukvarjati z traso, ki je bila opredeljena že 2005, ampak s tem, da zakon razbremenjuje proračun, da razbremenjuje javne finance, uvaja nadzor, prenaša investitorstvo, ohranja upravljanje železniškega sistema tako kot zdaj preko slovenskih železnic in to so tiste rešitve, s katerimi probamo projekt narediti optimalno. Izvolite, gospod Mišič. No, to je zanimivo, da nasprotna stran dejansko največ argumentov je usmerjeno ravno v sam projekt, v tehnične rešitve, v potek trase. Sam zakon pa govori in zagotavlja finančno konstrukcijo in način, kako dejansko udejanjiti to gradbeno dovoljenje, ki smo ga čakali skoraj četrt stoletja, ali pa natanko četrt stoletja. In govoriti sedaj o drugih rešitvah, o alternativah. Mene zanima in mi je seveda tudi žal, da gospoda, strokovnjaki niso bili prisotni veliko prej, da bi morda vplivali takrat, ko se je projektiralo, zdaj žaliti gradbeno stroko, ki je dejansko sprojektirala drugi tir, zakaj in kako. Pri tej stroki so sodelovali tudi strojniki in vsi strokovnjaki, ki so potrebni in ne samo v Sloveniji, ampak tudi na mednarodni ravni, skratka, kajti vemo, da taki veliki projekti grejo tudi na presojo evropskih komisij in ostalih inštanc, kjer dejansko se drugače ne more ne pričeti, ne zgraditi. Danes pa imamo, samo da zaključim, danes pa imamo pred seboj finančno konstrukcijo in ko govorimo o zakonu, jaz bi rad slišal nasprotnike, kakšno mnenje imajo o sami finančni konstrukciji ali morda imajo boljšo finančno konstrukcijo in kako. Izvolite, gospod Kovačič. Bom povedal, v državnem svetu je bilo jasno izpostavljeno, da Slovenija lahko pobere na leto za 200 milijonov uporabnine na železnicah, pa tega ne počne, ampak samo 6 milijonov. Samo iz te razlike bi lahko nadomestili mađarska sredstva, pa še kakšna druga. In ta finančna konstrukcija je balon, ki bo 45 let napajal gradbene barone, ki so zainteresirani, da se gradi po najdražji trasi in najdelj časa. Poglejte, to moram povedati. Naj pa gospod Leben sprejme našo varianto, naj se o tem začne pogovarjati. Ni pa res... Pa bi potem bili pripravljeni na kompromis glede ne, trase. Ne, trasa pa ne. To je pa vzhodna varianta ali pa italijanska zahodna varianta. Paste, ni kompromisov, ko tešu šest, so tudi rekli kompromis. Kakšen kompromis? Tok smo danes dobro. Če bi finančno konstrukcijo, mislim, drugače zaprli. Tete, samo nekaj. Ja ne, treba saj problem. Gospod Kovačič, vsak projekt v tej državi kontaminiran je z te šest. Dajmo nekaj od te šest, ker te šest ne moremo enači s tem model, projektom. Model, je model, ki je bil zgrešen in smo se naučili nekaj tudi na tej strani, vendar ne omenja stalno ta te šest, ker s tem samo se zavaja slovensko javnost. Dejstvo je, da je Luka Koper, dovolite mi samo, da končam. Zato bomo tudi mi začeli skakati v besedo. A lahko samo prosim, dokončam misel. Imeli smo najprej ponudbo, da Luka Koper stopi aktivno v investitorstvo skupaj s slovenskimi železnicami. Vendar Luka Koper je bila odločno proti, oziroma uprava Luke Koper, na kar je šele na to ministrstvo za infrastrukturo pristopilo v iskanju drugačnih finančnih konstrukcij. In je obveljala ta, ki jo zakon predvideva, se pravi z zunanjim partnerjem. Nova vlada ob sprejetju tega zakona ima možnost, še vedno ima možnost, da spremeni ta zakon, če želi, namesto takse na pretovor, kajti lastnik ali dobi denar od svojega podjetja preko dividend, ali ga vzame za sofinanciranje nekega projekta, spet ki koristi Luka Koper s taksami, je popolnoma v odvisnosti lastnika. Država je lastnik oziroma večinski lastnik Luka Koper in lahko praviloma, če je dober gospodar, počne, kar želi. Dobro, samo eno vprašanje, bom takoj dal besedo vam, boste imeli možno samo eno vprašanje za gospoda Krajnca, ali ta podatek drži ali ne, v bistvu? Seveda ne. Uporabnina... Ta podatek, da bi lahko z uporabnino zaslužili 200 milijonov. Poglejte, uporabnina je določena in metodologija v skladu z evropsko direktivo. Če bi bila
če bi bilo na slovenskih železnicah zaračunano uporabnine 200 milijonov, pomeni, da bi bila uporabnina na naših tirih najmanj 50-krat višja od vseh ostalih železniških tirov. 50-krat. Dobro, izvolite, kaj jaz moram replicirati, res. Najprej se vračam na to, kar je gospod Leben povedal. Pravi, če sploh ne omenja gradbenega dovoljenja, kar seveda ne drži, ker se sklicuje na gradbeno dovoljenje sam zakon, se pravi, če ga ne omenja, zakaj pa potem ne bi vlada pristala na našo cenejšo in okolju prijaznejšo traso? Poglejte, kje so problemi. Tole je državna trasa, tole je uradna, mislim, vladna različica. Glejte, kakšne težave. Hotspot svetovnega pomena na Glinščici, degradacija, Griža, kanjon Griže, Gabrovica, neprimerno križanje viadukta in mostu, Vinjanski potok in Vinjanski hrib, neposredna bližina naselij nad tunelom pod Plavjami. Za kratko ponazoritev, kako bi izgledala potem tako križanje, ne, pri Gabrovici vidite iz te montaže, kaj pomeni en tir in kaj pomeni drugi dodatni tir v tem predlogu. Naslednja zadeva je pa samo še za uporabnine, da pokažem, da ima Slovenija je peta od zadaj po najnižjih uporabninah. Peta, gledajte. Dobro, jaz bi, gospod Duhovnik, če lahko še eno vprašanje, mislim, kaj je s tem vašim projektom, prvim vašim predlogom, ki ga je gospod Damjan zelo ostro kritiziral in je rekel, da je v bistvu samo v Disneylandu uporabljen. V bistvu. To ni v Disneylandu, zato je, ker on tega ne pozna, je pač tako širok Slovenc, da lahko Disneyland zamenja za vsako drugo zgodbo. Dejstvo pa je... Vi ste odstopili od tistega prvotnega vašega predloga. Vse dovolite, da povedam. Ja, izvolite. Lejte, prvič je to, da smo mi pred dvema letoma bili na ministrstvu in smo predstavili nekaj izračunov. Vse skupaj je bilo, niso bili slajdi tako filmsko predstavljen, ampak so bili izračuni. To smo pustili tudi na ministrstvu. Mi smo delali še naprej. V dveh letih na ministrstvu ni bilo enega človeka, ki bi poklical za 500 metrov razlike, da bi se dol usedli. Zato zdaj govoriti, kako trmarmo, je samo znak nekomunikativnosti. Če bi bil ljudje normalno in bi videli, kakšna razlika v cenah je, bi prišli zraven in bi se začeli pogovarjati. To je ena zadeva. Druga zadeva. Zelo pomembno je treba vedeti, ne, da takrat, ko smo mi iskali to rešitev, da gremo preko Kraškega robu, je možno bilo v takih razmerah doseči samo z 80 oziroma 72 promili z jekleno vrvjo, da se potegne tovor gor. Zato, da lahko premagate še enkrat Kraški rob. Dovolite. Ta Kraški rob je treba premagati na tak ali drugačen način. Ni res, da gre stara dvotirna proga, da bo stara proga obnovljena kot dvotirna proga. To je popolno zavajanje zaradi tega, da se drugega človeka diskreditira, podobno kot z maketam. Naslednja zadeva, da gremo naprej, ne. Ni res, da gradbeno dovoljenje velja, ker gradbeno dovoljenje je letos dobilo novo projektno dokumentacijo za dvotirni tir in ta dvotirni tir je zdajle šel v končno oddajo. Naslednja zadeva, ki je pomembna, veste, v tej zgodbi je toliko podatkov neresničnih, da vam povem samo en primer. Protihrupna ograja, ki je bila ocenjena pri resnih strokovnjakih, tudi pri strojnikih, pri gradbenikih na 3,3 milijone je podpisana pogodba in oddano delo za 5,4 milijone. Čakajte, vidite, to se ne sme govoriti, ker je treba govoriti neke floskule, neke evropske strokovnake, pogledajte, evropski strokovnaki iz Jaspersa so tudi povedali, zakaj pa ne šli naravno dol v dolino, pa je velika, prevelika razlika. So hoteli tudi se tega uvinka, te kače izogniti. Pa je to odkril gospod Jazbinšek. In še enkrat, da vemo, o čem se pogovarjamo, ker je to pomembno, veste. Jaz bi rad danes, in to imate izjemno priliko, gospod Vodušek, da zagovorniki zakona že enkrat povejo, katera izvedba teh tunelov bo uporabljena. To je rdeča barva. Predlagam, da gospod Leben odgovorite, katera izvedba bo uporabljena, če pokažete, mogoče pa bo gospod Leben odgovoril. Najprej bi rad odgovoril, da ni nobenega novega gradbenega dovoljenja, tako da tukaj spet govorimo o nekem zavajanju.
se bom vrnil nazaj na 8. juni lani, ko je vlada sprejela tista dva sklepa v dvotirnosti. Ne? In če se bo, ko jaz verjamem, da je gospod Duhovnik tako natančen profesor, spomnil, kaj sem takrat povedal in govorimo o dveh fazah. Ne? V prvi fazi bomo šli v širitev servisne cevi in s tem dopolnitev gradbenega dovoljenja. Mi smo že vložili vlogo za predhodni postopek okoljevarstvene presoje na Agencijo za okolje. V drugi fazi bomo pa začeli pripravljati strokovne in pravne podlage za začetek državnega prostorskega načrta, da se v teh razširjenih servisnih cevi, da se lahko naredijo dodatni tuneli pri krajših tunelih in dodatnih vieduktih, zagotovi dvotirnost. Jaz sem 100% gospod Duhovnik se spomne te novinarske konference, tako da jaz predlagam, da tudi una informacija vključ v svojo tablo. In veste, ravno to je problem. Ne? Mi govorimo o presojanih projektih, ki so bili presojeni, ki smo dobili 234 milijonov evrov že nepovratnih sredstev, gospod Duhovnik pa ekipa pa še zmer govori o nekih slikanicah, o nekih tablah in to je vse, kar imajo do zdaj narejeno. Tako da tudi mi ne moramo nekako reči, ok, tole smo dobili v pogled, da mi lahko neko oceno naredimo, ali je ta stvar sploh realna, da se zgradi tehnično na TNT omrežje. Ali lahko dokončamo trditev? Sam še gospodu Mišiću dam, pa boste vi dobili. Ne, gospod Mišić bo imel priliko še se povedati, ker je že večkrat govoril. To je rešitev, ki so jo ta trenutek predlagali. Poglejte, ta star tir in rezervni tir povečan. To je, to sta dva tira. V 6,5 km dolgem tiru, to pa gospod Kranc moral potrditi, je nemogoče istočasno, da bo sta dva vlaka, ker če v enem tunelu zagori, v drugi tir vi potnikov ne smete spustiti, ker jih bo drug vlak podrl. Izvolite, gospod Kranc, naj gospod Kranc govori na tole, pa vam dam takoj gospod Mišić. Na to nimam komentarja. Nimate komentarja, ok. Ampak zdaj, gledajte. A mi zdaj projektiramo. Mi sedaj v tej oddaji projektiramo drugi tir, šesti tir, ne vem kakšen tir projektiramo. Gospod Duhovnik, pred tega dvakrat vprašal, a je odstopil od svoje različice prejšnje, ko je imel na prejšnjem soočenju, v prvotnem referendumu in ni odgovoril. Seveda je odstopil, zato ker je sam spoznal, da tole pije vode. In danes prihajajo z nekimi novimi trasami. Ali se ljudje zavedate, koliko let, gospod Josipović, koliko let potrebujemo za umeščanje linijskih gradbenih objektov v prostor. Koliko let, realno, ne govorite mi o mesecih, ne govorite mi o dveh letih, govorite o letih. Vemo, koliko let smo umeščali odkup zemljišč in komplikacij takšnih in drugačnih. Skratka, so razno razni vplivi na okoljske, samo od Arsa odločbo za celotno traso boste čakali, vse odločbe, ki jih morate dobiti za posamezne odseke, boste čakali najmanj dve leti, če ne tri leta. Potem so vsi ostali postopki. Skratka, nemogoče je preprojektirati zadevo kar tako. Mi imamo gradbeno dovoljenje, gospod Duhovnik govori, dve leti se pogovarjamo. On je v teh dveh letih spremenil že drugi načrt dela. Sedaj se izogiba o potiskanju. Tukaj govorimo o progi, ki jo dejansko morajo potiskati dve lokomotivi in vleči dve lokomotivi, da sploh pride od Kopra do Divače. Mi imamo tukaj povprečje hitrosti vlakov okoli, mislim, da je pod 30 km na uro. In potem bi pa še gradili ob obstoječi železnici novi tir, kar pomeni, dajmo za 3 do 5 let zapret Luko Koper. Lejte. Pa to je nemogoče. Lejte, mi se pogovarjamo danes o takih floskulah. Lejte, jaz upam, da državljanke in državljani bodo trezno razmislili in podprli ta zakon, ki zagotavlja finančno konstrukcijo, da pričnemo graditi drugi tir, kajti to je državotvoren projekt in Luka Koper je lahko dejansko, nimamo nafte, nimamo marsikaj, ampak imamo izjemno geostrateško lego, iz katero lahko uveljamo geopolitično in Luka Koper lahko prehrani celotno Slovenijo in slovenska logistika zaradi svoje geostrateške lege. Mi tega, če bomo poslušali strokovnjake, kvazi Duhovnika in ostale, ki razlagajo, ki vsak mesec pride z novim projektom, mi ne bomo, mi bomo dejansko zgubljena dežela na tem. Ne, bomo ustavili. Izvolite. To, kar je zdaj gospod Mišić govoril, da smo spremenili projekt, da govorimo čisto o neki drugi trasi, da se čisto nekaj drugega pogovarjamo, gospod Mišić točno ve, kaj se dogaja na trasi, zdaj, ko se poriva te kompozicije gor. Vosta dve lokomotivi, tretja lokomotiva odzad ne more porivati. Gospod Mišić ve,
da je to problem dovoda električne energije in električne energije na tem prostoru ni več. Gospod Mišič, ki je bil direktor Luke Koper, je bil zadolžen, da bi vse tovorne ladje po noč priklopu na električno energijo in ne da bi s pomožnimi motori imeli osvetlitev pri teh ladjah. In zato so se v Kopru. Glejte, a lahko povemo do konca, se je on dolg časa govoril. Izvolite, samo na kratko, kaj je odgovarjate? Problem je v tem, da v Kopru ni dovolj elektrike in zato je problem trase. Gospod Mišič tudi ve, ker se je podučil, da je avstrijska ekspertna skupina ugotovila, da današnji ta enotirna proga omogoča do 50% večjo kapaciteto. Zakaj jo ne omogoča? Ja, čakajte, ne morete kar skočiti ven. Ne omogočajo zato, ker ni dovolj električne energije. To, mi moramo gledalcem vendarle nacoj neke odgovore dati v bistvu na to vprašanje. Mene zanima, gospod Leben, če lahko se pogovarjamo o tem, kaj pomeni, če bo referendum, če bo zakon padel ponovno na tem, če recimo zakon pada na tem referendumu, kar je seveda zelo hipotetično vprašanje, ker najprej mora priti, najprej bi seveda vaši nasprotniki morali zmagati, potem pa še kvorum je na tem referendumu in to bo težko doseči verjetno na tem referendumu. Vam bom odgovoril, bi pa najprej se dovolil repliko, izvolite. Ker jaz mislim, da je zelo pomembno. V letih 2015-2016 smo na našo samo pobudo in na pobudo evropskih ocenjevalnih inštitucij pregledali dodatnih 7 tras. Tako da je bilo skupaj pregledanih 17 tras. Tako da to ni igranje z nekim flomastrom, ampak je to dejansko umeščanje v prostor ekonomski, tehnični kazalci, kjer je najbolj optimalna trasa. Tako da to je to poslušalci in poslušalke morajo vedeti. Se pa strinjam. Ekipa, ki zagovarja drugi tir, ne samo nas tri, ampak vsi ostali deležniki, smo skupaj pripeljali projekt do te točke, ki se bo začel izvajati in seveda je prišlo zdraven en kup drugega interesa, ker so videli, da smo pripeljali nepovratna sredstva, smo pripeljali banke v projekt in lahko od tega projekta nekaj imajo. Zato neke nove tehnologije, ki so na mizi, ki za danes v tej slabi uri, ki smo tukaj, še zmer ne vemo, a govorimo o istih tehnologiji, ali so upustili tehnologijo iz te prve runde, pa imajo nekaj novega, ali govorimo o novi trasi in tako naprej. To sem mogel povedati. Zdaj pa, kar se tiče samega paca projekta. Poglejte, mi smo zakon tako oblikovali, da razbremenujemo proračun, da razbremenujemo javne finance. Vemo, da imamo zlato fiskalno pravilo. Zato smo rekli, jasna finančna konstrukcija, 200 milijonov slovenskega vložka, 200 milijonov vložka zalednih držav, 250 milijonov nepovratnih evropskih sredstev, kjer smo jih že 234 odkljukali in preostanek kredit Evropske investicijske banke in SID banke. In tukaj lahko povem, vsi koraki potekajo zelo dobro. Tudi Evropska investicijska banka že dela podroben finančen pregled. Če zakona ne bo transparentnosti, uvajamo projektno finančni svet, kjer je tudi predstavnik civilnega gibanja, uvajamo tudi to, da se v projektu, da se v projektnem podjetju finance dogajajo samo na eni postavki za projekt. Če bi se to dogajalo preko proračuna, vemo, da imamo različne finančne postavke, lahko gre malo z eno, malo z druge, ni več dejanske kontrole, uvajamo noter prenos investitorstva, ostaja notri urejanje vlakovnega sistema na slovenskih železnicah, uvajamo 3 nove dejatve, ki bojo poplačale projekt. A veste, da več kot 76% tovora, ki pride v Luko Koper, uporablja našo cestno infrastrukturo in gre samo preko države v zaledne države. Te uporabniki infrastrukture so tisti, ki bojo tudi plačevali financiranje drugega tira. Gospod Kovačič, izvolite. Gospod Kovačič. Par replik, da se pojasni, ker sem bil vprašan. Najprej je vprašal gospod Mišič, koliko časa bi trajalo za res umeščanje. Če je možno, da je Zgonc v intervjuju povedal, da je sprojektiral zadevo do konca leta 2003, vemo, da je 2005 že bila umeščena v prostor,
ne, ne govorimo o gradbenem dovoljenju, ampak o umestitvi v prostor, potem ne moramo reči, da bi mi tukaj rabili več časa, ker je ta enostavnejša trasa. Druga zadeva, gospodu Lebnu pa bi pa tako odgovoril, če se sprašuje o katerih tehnologijah, govorimo o klasičnih, mislim, navadnih lokomotivah, ki so v uporabi. Ta tehnologija je prosto dostopna na trgu in vse, kar pa je inovativnega tukaj, oziroma sprememba glede na dosedanje stanje, je pa ravno nadomeščanje premankljaja električne energije tako, da se od ta odsek preuredi v izmenični tok. To je to. Gospod Kovačič, sam, če nas lahko še eno vprašanje, kako, prej je bilo že večkrat vprašano, kako bi vi finančno konstrukcijo za ta drugi tir zaprli in koliko bi po vaši varianti stal ta drugi tir? Najprej bom omenil eno točko, ki je najbolj zavajala do zdaj. Izvolite. Tukaj gre za spremembo tehnologije, tukaj ne gre več za smučarsko vlečnico, za zajlo in vse take zadeve, ampak za težke lokomotive. In to je čist drug način pogona. In to ne ljudje vedo, da ne gre za neko igračkanje, kot smo bili obtoženi s tem, ampak rešitve, ki so že v Evropi in svetu. Nič posebnega. In lokomotive so za dveletnim dobavnim rokom, za zelo primerno ceno. Kar se pa tiče, počakajte. Gospod Kovačič pove do konca. Ja, izvolite, izvolite. Poglejte, glavni vir financiranja je zmanjšati stroške, spraviti ceno projekta pod 800 milijonov. Ne pa se zdaj z ekspanzijo tega projekta opravičevati na ta način, ne, kaj vse smo dobili v Evropi, kaj smo dobili pri Mađarih in kaj smo dobili pri investicijski banki. Investicijska banka evropska bo takoj pripravljena dati velike vsote denarja za posodobitve naših železnic. Naše železnice pa rabijo veliko sanacijo, na katero se nihče ne ozre. 200 milijonov, ko sem rekel porabnine, to je eden najmanjših deležev v Evropi. In če mi ta denar razporejamo železnicam slovenskim, je nekaj drugega, kot da ga preko 2TDK podjetja kanaliziramo za gradbene barone. Dobro. In tukaj gre za korupcijo velikih razsežnosti. Kdo pa bi, samo to vprašanje, kdo bi po vašem moral to delati, domača podjetja ali tuja podjetja? Mednarodni tender. Kdo bo izvedbo najboljše upravo za najnižjo ceno in najboljšo kvaliteto. To sploh ne bi smeliti vprašanje. Ampak recimo, gospod Damjan govori, da bi morali doma, da če bo bistvo tuji investitor oziroma tuji izvajalec to prevzel, da bo ta domača podjetja samo neki podizvajalce. Vse imajo podoben problem tudi že pri karavankah. Vse ni noben problem. Poglejte, vi se morate odločiti, ali hočete delati zares, ali se hočete igrati. Zdaj pa, kje se mi igramo? Ali zato, ko pravi nekdo, da gre njemu samo za razvoj, ali gospod Mišič sploh ve, kolikšna je končna vrednost, ampak napisana, ne v njegovem idejnem vzorcu, koliko je končna vrednost dvotirne proge na sedanjem trasi drugega tira. Ampak more biti... Mislite, te vladne trase... Investicijske cene za vladni drugi tir za dvotirno progo nimamo. Dobro. In daj ne že enkrat pove pošten, da se so zaleteli noter. Zakaj? Ker pogledajte, tudi uporabnina. Mi imamo danes uporabnino. Imate avtocesto, kar je to drugi tir, in imate staro cesto, stara železnica. Na obeh dveh boste plačevali. A vi plačate z vinjetam in staro cesto in novo cesto? Tak je ta zakon. In ta Dobro. Zakon namerno pobira povsod tam, kjer more. In tisti trenutek, ko bo pobral vso kilometrino, bo vprašanje, ali bo ta tovor še šel čez Koper. Ker tega ni noben. Izvolite, gospod Mišič. Pa, v bistvu se ponavljam. Globalizacija je prednost za sposobne in ovira za nesposobne. Globalizacija dejansko nas sili v to, da izkoristimo ta prostor. In prav ima gospod Kovačič, ko pravi, da tender, mednarodni tender bo pokazal pravo vrednost. In mi ne moremo sedaj upoštevati, ali kaj je rekel gospod P. Damjan, da če bo to tu izvajalec, da bodo potem domače podjetja samo podizvajalci in tako naprej. Glejte, mi ali se gremo mednarodne, globalne playerje, ali se ne gremo. Torej, kdo bo dobil na tem, kdo bo dobil dela? Govorite o neke korupciji vnaprej.
ustrahovati ljudi je nesmisel ali pa samo zavajanje. Zato, ker mednarodni tender bo dejansko pokazal, kdo bo tisti, ki bo dobil ta projekt. In ta projekt bo gradil nekdo, ki ima reference, ki ima ustrezna zavarovanja in ki ima seveda tudi najustreznejšo ceno, pravzaprav najnižjo ceno. In česa se mi pravzaprav bojimo, ljudje Božji? Če eni in drugi enako mislimo, kar se tega tiče, ampak da mi sedaj se pojavljamo, ja, mnenje, dr. P. Damjan je mnenja, da bodo pa domači izvajalci, spet dodatno ustrahovanje, potem samo podrepniki ali pa podizvajalci, da bodo potegnili takratko in da bodo tujci pobrali denar. Ma ljudje Božji, mi potrebujemo drugi tir. Mi se vedno oddaljujemo od fokusa, zakaj pravzaprav drugi tir potrebujemo. Potrebujemo ga, da razvijemo to državo. In vsak dan zamude za izgradnjo drugega tira, dovolite mi, je dejansko škoda, veliko oškodovanje slovenske države in vseh Slovencev in Slovencev. In če se tukaj zagovarja, da davkoplačevalci se ne damo več, potem je treba začeti včeraj graditi drugi tir. Kajti vsak dan nas bo koštalo bistveno več. Luka Koper, državno podjetje, da bojo zaščititi, ali je prav, da se plačuje taksa na pretovor. Pa ne samo Luka Koper, DD, temveč tudi Petrol ima tam terminal. In na koncu koncev plačujete oba dva. Ali bosta Petrol in Luka Koper ustopila v finančno konstrukcijo drugače, da bi sofinancirali, to je pa stvar spet odločitve nove vlade. Ampak ta zakon oponuja odlično finančno konstrukcijo, ker je ta edina kompromisna rešitev bila možna in zakaj zdaj sedaj dejansko nasprotovati zakonu že dve leti, dejansko nasprotujemo, tukaj se pogovarjamo o tehničnih rešitvah, o katerih bi se morali pogovarjati pred pridobitvijo gradbenega dovoljenja. Zelo malo smo pa slišali o finančni konstrukciji, zelo malo o nasprotovanju, zdaj smo si pa enotni, kar tudi zakon predvideva mednarodni tender. Torej, ste za zakon. Hvala lepa. Eno vprašanje je bilo konkretno, koliko bo stal ta... Fantastična finančna konstrukcija je to, da se 20% prihodkov firme 2TDK uporablja nenamensko, po prosti presoji. In da je nadzor, ki ga določa minister, samemu sebi, kakršenkoli nadzor. To je iluzija. In pri teh državnih projektih, infrastrukturnih, se ponavlja zgodba iz drugih virov. In zdaj se preiskovalne komisije delajo za nazaj. Mi hočemo to preprečiti za naprej. Ta zakon je koruptiven, visoko koruptiven, omogoča korupcijo za naprej. Cena, ki jo pa mi predlagam in jo zagovarjamo, je pa trikrat nižja kot je vladna cena. Za dvojni tir. Za dvojni tir. Omogoča korupcijo. Prosim, dajte mi pojasniti. Govorite na pamet. Povejte točno člen, ki piše, da... Sem že povedal. No, povejte, ne... 20% prihodkov se namenja, ne razporeje... Ma, a res? Ja, ja, tako je. Tako piše. Preberte si zakon. Pa treba je pa dejansko, je treba denar pridobiti in ga tudi transparentno porabiti. Pa kdo bo 20% vrednosti vzel, ljudje Božji? Ja, kdo? Dobro, jaz predlagam. Ljudje, ki so brez nadzora, bojo to vzeli. Ma ni res. Tako je. Ma ni res. To se pravi, da zdaj daj ministrca samo krade. Gospod Mišič, če je navadna protihrupna ograja iz 3,3 milijona, zdaj gremo zopet, v podrobnosti smo že enkrat povedali to, jaz predlagam... Prosim, mene zanima na tanžo, koliko stane vsi vijaki, imate ta podatek mogoče, ki jih je potrebno uporabiti pri izradnji, če imate te vse podatke. Dajte lepo, prosim, danes se pogovarjamo o žlebih, pogovarjamo se, moti me, zato ker greste tako v detalje, poznate projekt bolje, kot ga poznajo projektanti. Dobro, jaz predlagam, da na te točke naredimo kratko pauzo, tako je gospodo Lebno, potem dajem besedo. To je isto kot na RTV-ju, da vam kar povem. Ne, ni. Seštejte minute, pa boste videli, kako je. Ne? Ja, Mišič pa 5 minut, mi pa 2 minute, potem da ja pa prekinti. In zaradi tega z takih floskul, je, veš, kar dajte vrteti tiste reklame. Gledamo reklame, pa drugemo tako in po reklame. Mišič, koliko je investicijska vrednost? Ponovno pozdravljeni v tretjem delu soočenja Vodaj vroči stol, kjer smo soočili nasprotnike in zagovornike zakona o drugem tiru, ki bodo seveda 13. maja na volitvah tako ali drugače prepričali volivce, ampak če se vrnemo vendarle v tem tretjem delu bi morali vendarle dati neki epilog, pa mogoče gospod Krajnc, zdaj pride nova vlada, ne, v bistvu imela bo verjetno zopet neke svoje
ideje, kako ali naj to vodi dva TDK, ali naj to prevzame železnice, ali DRI, kakšna je po vašem optimalna rešitev? Da tako ostane kot je, ali... No, za nas je seveda optimalna rešitev, da do gradnje čim prej pride. Ne glede na to, kdo bo... Ali je to v obliki zakona, ki je za nas sprejemljiv, glede na to, da rešuje problematiko upravljavca drugega tira ali na kak drug način, vsekakor je za nas poglavitno, da se dela čim prej začnejo. Ampak ob upoštevanju, tako kot je bilo že danes rečeno, da imamo gradbeno dovoljenje, da za noben linijski objekt nismo DLN-ja v Sloveniji pripravili tako hitro, kot je bilo danes slišati, ampak da so to leta, da za primer za Tivolski lok, ki je bilo, bom rekel, praktično dogovorjeno, da bo za 1,6 km povezave, da bo državni prostorski načrt sprejet najkasneje v dveh letih, pa je že praktično 4 leta od takrat, pa še nimamo nobene rešitve, pa govorimo samo o enem kratkem odseku, kako progo Sežana, Ljubljana povezati proti Jesenicami. Tako da jaz mislim, da je to optimalna, zaenkrat optimalna rešitev, da se izkoristi obstoječe gradbeno dovoljenje in da se z gradnjo začne čim prej. Vsakršno odlašanje ima lahko res hude posledice, ne samo za slovenske železnice, ampak jaz mislim tudi za velik del slovenskega in tudi gospodarstva v naši bližnji okolici. Zdaj, gospod Mišič, mogoče sam, kako očistiti tega projekta, teh političnih, bi rekel, prepirov ali pa, ne vem, kako v bistvu pripela ta projekt, da bo sploh prišlo do njega, glede na to, da 25 let praktično čakamo na ta drugi tir, ne, od leta 95, ko je bil sprejet pravzaprav ta načrt gradnje infrastrukture v državnem zboru. Čeprav je že veliko zamujenega, nikoli ni prepozno, da bi pričeli graditi infrastrukturo. Imamo veliko srečo, da severni Jadran še nima gospodarskega središča in to je priložnost za Slovenijo. Preko Luke Koper, kjer bi lahko dejansko zgradili ne samo pristanišče, temveč tudi oskrbovano distribucijski center za oskrbo srednje in vzhodne Evrope, če zgradimo seveda ustrezno železniško povezavo. In to je samo začetek tega velikega, bom rekel, projekta, s katerim lahko Slovenija se uveljavi v tej regiji kot trezna, normalna in razvojno naravnana država. Drugi tir je dejansko predpogoj, da se z Luko Koper resno obnašamo, da vlada, katerakoli že, kajti vsakokratna vlada do sedaj, ima skupni imenovalec, da so bili glede projekta Luke Koper zgubljeni v času in prostoru. Niso se zavedali pomembnosti razvoja edinega slovenskega pristanišča, ker imamo izjemno geostrateško lego povezavo Evrope z vzhodom, kjer bi lahko dejansko udejanjili vse sanje, ki smo jih imeli ob osamosvojitvi. Če bi razvijali logistiko v tej državi, bi danes bili bistveno naprej in bi lahko se uvrščali med razvite evropske države. Tako smo pa dejansko na repu razvitih držav in komaj dohajamo. Dajmo se enkrat skupaj poenotiti, ne glede katera politična opcija upravlja to državo, dajmo podpreti razvojne in infrastrukturne projekte. In ne stojmo podrejati te projekte, ki so pomembni za razvoj države, politikanstvo ali pa dnevni politiki. Ne smemo se tako več obnašati. Imamo tukaj evropska sredstva. Imamo tudi tovor. Tovor bo prišel k nam. Konkurenca prava je Severna Evropa. Drugače pa ne bi bili apetiti po nakupu Luke Koper. Luka Koper bo ostala slovenska, če bomo jo povezali z rednimi državami. V nasprotnem primeru bomo propadli. Gospod Kovačič, izvolite. Bo še poslušali o politikanstvu in tako naprej. To je pa deplasirano. Tukaj ne gre za politikanstvo, tukaj gre za grozne številke, ki se jih ljudje še danes ne zavedajo. Tukaj gre za ceno čez 2 milijarde, 1,8 je govoril Dragonja, plus 200 milijonov smo čez 2 in koncesije za 45 let.
Ampak 96 milijonov je zdaj v bistvu. 45-letna koncesija bo za, ta, za to podjetje 2TDK. Ljudje bojo sami na pred referendumom prišli na čisto, da 5 km tunela napram 20,6 km je bistvena razlika. In razvijati turizem pod zemljo je največja neumnost. Gospod duhovnik, izvolite. Počakajte, počakajte, do konca povem. Do konca povem. Umeščanje v prostor, primarni, kako je šlo ekspresno, ker je bila politična volja. Tukaj pa politična volja samo zato, da se projekt dobi, da se zasadi prva lopata in da se gradi čim dlje in čim dražje. Kajti njihov rok izgradnje je bistveno preseže tega, kar mi predlagamo. Metodologija in mitologija državnih investicij, ki so vse a priori dobre, alternative pa ne smejo biti izpostavljene, to nas pele nazaj. Ne mi, kot nam očita Cerar, ampak taki koncepti, ko se tukaj izvajajo, in to se izvaja na silo, veste, na silo, z hudimi pritiski in celo grožnami. S tem pa zaključil. Ljudje, glasujte proti. Glasujte proti, kajti glasovanje proti je za dvojni tir obenem. Vaša odločitev za dvojni tir. Dobro, ampak lejte, izvolite. Dajmo se že enkrat natočiti vina, pa ne metati na mizo floskule. Imamo gradbeno dovoljenje. Če je gradbeno dovoljenje potrjeno, potem je znotraj gradbenega dovoljenja v vsej dokumentaciji, tudi na končnem poziciji, ocena vseh stroškov, ki sledijo iz grobega popisa del. Zato me preseneča, gospod Mišič je danes porabil okoli pol ure za to, da je govoril, da smo mi proti razvoju, pa da je nek globalni trg tukaj, so vsi to vemo, samo nismo danes od danes. Ja, ampak gledajte, če gospod Mišič tako govori o infrastrukturnem projektu, zakaj ne bi rekel, gospod je ta projekt bo stal 1,6, 2,2, 2,8 milijarde evrov in bo za tem stal, ker ima popis del. Sej, on je delal gradbene projekte, ve, kako se delajo gradbeni projekti in kako se prodajajo. In tam brez detaljnega, ne detaljnega popisa za vsak vijak, ampak v grobom, po kvadratnem metru se pa ve. In tudi projekti, ki so delani, so po kilometrih ali pa po metrih, kakorkoli imate enoto. In to se vse da zračunati. To ni res. Poglejte, če hočete, mi smo to vse naredili. Za vladni projekt, pravi vladni projekt. Tisti, ki ima dvotirno progo. In naša dvotirna proga in vladni projekt za enotirno progo. To je velika razlika. Mislite, na tem projektu, ki ga predlaga vlada, ali vaš projekt, na, vaša nova je, trasa? Lejte, mi nismo delali s flomastrom. Poslušajte, mi smo zračunali in vladni projekt, se podatkov je dosti v javnosti. Zračunali smo našega in zračunali smo tistega, ki ga vlada obljubila po našem predlogu, da bo na tem prostoru dvotirna proga. Povejte številke, sam bistvo, če no, vam trafimo. Števil. Ja, številke da moramo pa vedeti, lejte. Tako preprosto. Ne? Pri tunelih je približno 59 milijonov za en tir, za rezervni, z eno cevjo, pri nam, ker je samo 4,3 skupaj, oziroma dva tunela, pride seveda številka 39 milijonov. In vse to, ko skup pride, je zadeva taka. Pri vladnem je 1,422. Koliko je skupna cena? 1,4 milijarde pri enotirnem dobro. Vladnem. Koliko je pa vaš podlogu. Projekt dvotirni? Naš je pa 700. Potem, ko pa vlada dobi zraven še drugo cev in zraven skoplje še vse ubežne rove, da bo res to normalen kvaliteten tir po TNT-ju, ne, pridemo pa na 2,4. Dobro, izvolite. Ampak počakajte. Izvolite, mislim, vse smo zdaj še, nekaj smo. Ne še, pa so pa lokomotive. Lokomotive niso nikjer upoštevane. Pri nas so potisne ampak ne moramo, v bistvu, na coj, ne bomo rešili vprašanje. Jaz sem hočem povedati, da vladni tir za temi številkami ne daje vse številke, tako kot se mora po dipu vsaka investicija ovrednotiti. Izvolite. Veste kaj je? Dejstvo je, da tukaj govorijo o vrednosti izgradnje garaže in skupaj še vrednost avtomobila, ki bo v tej garaži. Lete, govorimo o vrednosti investicije drugega tira, ne pa tudi o vrednosti lokomotiv in vlakov. To vendarle bodo vlaki vozili tako avstrijski, tako mačarski, tako slovenski, kot ne vem še čigavi vlaki. Glejte, ampak govoriti o cenah, da ne znamo, da ne vemo, mi smo od Euroasfalta pridobili informativno ponudbo, ki je obsegala izgradnjo 500 milijonov evrov. 500 milijonov evrov.
za celotni drugi tir. Vendar to je bila informativna ponudba, ali je ta obsegala dejansko vseh parametrov, še teh, rekel, dovoznih poti, pripravljalnih in tako naprej, ne vem. Vendar mislim, da govorimo enako. Tudi na tej strani zagovarjamo ceno, ki je dejansko bila realno prikazana okoli 700 milijonov. In zakaj sedaj govorite, jaz ne vem, zakaj napihujete, zdaj ste začeli o 1,8, 2,4, ne vem koliko, prihajate o nekih 3 milijardah. Pa koga strašite, ljudje božji? Dovolite, strinjali smo se prej za mednarodni tender. Dajmo to dati, dajmo dovoliti te vladi, te naslednji vladi, da razpiše ta dela. In da dobimo ponudbe. In ko dobimo ponudbe, takrat se, gospodje, bo vlada odločila, ali je sprejemljiva cena ali ne. In bo izbrala ustreznega izvajalca. Gospod Leben, samo če na te številke, prosim, no, če lahko odgovorite zdaj. Da, jaz sem zelo vesel, da imamo spet tako soočenje, ker vidimo, kakšen cirkus je na drugi strani. Ne? Govorimo od vlakov do tunelov do arbitraže in tako naprej. Najbolj važna stvar je, ki si jo morajo gledalci in gledalke zapomniti, kar se tiče drugega tira in tega povezovanja s TEŠ-om 6 in tako naprej, da zakon uvaja tudi strikten nadzor. Projektno finančnega sveta uvaja nadzor KPK-ja, uvaja nadzor finančne uprave. Da bi mi zagotovili še dodaten nadzor, se lahko na pobudo kolegov na drugi strani, jim tudi zahvalim, in tudi ostalim, ki so bili v njihovi ekipi, se jutri izteče poziv za projektni svet vlade za civilni nadzor, ki bojo civilniki lahko nadzirali sam projekt. Tako da hvala in bo to prvi projekt, v katerega bomo upeljali tak mehanizem. Tako da tukaj so tudi kolegi z druge strani zaslužni za to. Politični motiv, gospod Vili, sami veste, da če SDS ne bi pomagal v prvi rundi, vam zaradi podpisom, jih ne bi dobil. Hvala Bogu, še enkrat hvala, da se to naredil. Kar se pa tiče ta zadnje stvari, ki bi jo danes rad spet vprašal javno pred vsemi, ker sem jo isto to naredil v petek. Povejte, kdo iz naše ekipe vam je grožil in izvajal pritiske. Ker tega si ne bom dovolil, da na tak način mečete črno piko na našo ekipo. Povejte ime in priimek, kdo vam je javno grozil in javno pritiskal iz naše ekipe, ki dela na drugem tiru. Vlada, njeni predstavniki z načelom, s predsednikom vlade so ustvarili vzdušje, da smo mi blokatorji razvoja Slovenije. In grozili so pa, veste zakaj? Zato, ker noče sprejeti enostavne rešitve, da so referendumi hkrati z volitvami. Da je z volitvami, ker se bojite, da bo preveč ljudi prišlo in se izjasnilo. To je pa vaša demokracija. Čim manj ljudi pride, tem bolj legalen bo ta projekt. Ne, ni to res. In tukaj se morate pa vi sami sebe vprašati. Vzdušje, ki ste ga naredili, je bilo izredno napeto. Vaši poslanci so hodili na naše štante motiti zbiranje podpisov. Vojaški sindikat ni smel sodelovati. To je bilo pred prvim referendumom. Ja, se je vse eno. Gre za iste stvari. Vzdušje, zastrahovanja in tako naprej. Potem pa jaz dobim grozilno pismo. Ne, vi niste grozili, ampak vaše besede so povzročile tako psihozo. In zato ste tudi bili odgovorni, če do česa kritičnega pride. Izvolite, gospod, si povečal, se boste prijavili v ta... Najprej bi povedal še o trajanju gradnje. Tudi, če se začne vladna različica graditi jutri, ne bo končana, to smo že z analizo pokazali, ker bo nepredvidenih precej del zlasti v Kraški plošči. Ugotovili smo, to je že Varlova ekipa ugotovila, da tam niste samo dve tisti večji jame, pa da jih je sedem. In to so vodne jame in vladni tir poteka skozi vadozno, skozi vodno cono v Krasu. Tudi, se pravi, kar se trajanja tiče, 2032 se lahko zavleče. Po našem predlogu, to, kar smo ga pripravili, 2025 je realno dosegljiv čas, to je 5 let razlike, za mnogo manjši denar. Zdaj se pa vračam še na civilni nadzor. Če vlada želi dobiti civilno družbo v nadzor, zakaj jo ne spusti noter? Veste, kakšni so pogoji? Notri, če se jih preveč prijavi, potem odloča o tem, kolikšna je bila skupna vrednost projektov tistih, ki so se prijavili v civilni nadzor. Se pravi strokovnih projektov, kar pomeni, da se bo znova zreducirala skupina na nekaj taki, ki so v glavnem že vse te projekte bili vključeni. To pa ni nadzor. Dobro, izvolite, gospod Leven. Ja, tukaj bi rad povedal, kar se tiče strokovnega znanja gospoda Josipoviča. On dobro ve, da smo mi dobili, smo bili uspešni tudi
pri pridobitvi evropskih nepovratnih sredstev za pripravljena dela, za dodatne analize, s katerimi znižujemo nepredvidene pojave. Jaz lahko povem, da to geologijo smo naredili, metodologija izvedbe dodatnih analiz je bila narejena skupaj s Jaspersom in zaključki so, da poznamo teren, da ni nekih dodatnih podatkov, za katere prej nismo vedeli. Vodja geoloških izkopavanj oziroma vrtin geoloških je sam povedal v državnem svetu v ponedeljek, ko je bilo predstavitev mnenj. In je povedal, da proga, ki jo vlada predlaga, gre skozi vodno cono. Torej bo tam izjemno draga gradnja in nevarna. Če se malo predstavimo recimo na čas po tem referendumu ali pa na čas po volitvah, mogoče bi tu gospoda Matjaža Krajnca vprašal, ne, v bistvu, zdaj ne vemo, kdo bo zmagal na naslednjih volitvah, kdo bo sestavljal vlado, v bistvu seveda bomo te stranke še povabili v studiju, ampak zanima me, zdaj tu so različne variante, ne? Nekateri bi ukinili ta 2TDK, recimo Janša in Šarec bi ukinila 2TDK, Židanovi bi odslovili Mađarsko, kaj pravite na to, mislim, kaj bo to pomenilo pravzaprav za cel projekt? Še enkrat, tako kot sem že povedal, za nas kot železnico, kot tiste, ki se res vsak dan trudimo, da prepeljemo vse te vlake v in iz Kopra, je najbolj pomembno, da se začne graditi takoj. In jaz mislim, da nobena vlada v tem trenutku ni nasprotovala ali pa ne nasprotuje gradnji drugega tira. In jaz mislim, da bo vsaka vlada, ne glede na sestavo koalicije, nadaljevala s tem projektom ali podobnim, ker v nasprotnem primeru bomo imeli v Sloveniji dosti velike težave. Izvolite, gospod Mišič. Ja, moramo se pa tudi nekaj zavedati, da zdaj več ni rok 2025, kajti dve leti smo že izgubili, to je sedaj, če govorimo o rokih potrebnih za izgradnjo drugega tira, je to dvojnega tira seveda, je to že rok 2027, vkolikor se bomo še dosti ping-pongali, bo to lahko 2030 in tako naprej. Mi dejansko se oddaljujemo od naše, bom rekel, razvojne možnosti, od naših primerjalnih prednosti, kar bi jih lahko izkoristili bolje, pravočasno. Jaz verjamem, da nova vlada bo sestavljena tako, da ne bo dejansko kar ad hoc rekla, zdaj pa bomo vse podrli pa porušili to, kar je bilo zgrajeno v preteklosti, kar je ustvarila ta vlada, ki je v odstopu, vendar bo dobre projekte, kakršen je tudi drugi tir, nadaljevala s polno paro in skušala nadoknaditi zamujeno vsaj te dve leti, če se bo le dalo, v nasprotnem primeru bomo lahko dejansko se poslovili od razvoja in takrat tudi, kar se tiče socialnih transferjev, vse upade. Če nimaš infrastrukture, če nisi povezan v evropsko prometno omrežje, ne moreš se razvijati. To je dejstvo, ki ga lahko še otroci v vrtcu poznajo. Bom povrsti, bom dal, če dovolite, bi sam še, gospod Lebno, mislim, kaj bi pa, kakšne modifikacije pa prenese, v bistvu, ta, če recimo ostane pri tej trasi in pri tem zakonu, kakšne modifikacije ali prenese ta model financiranja, da se recimo prenese celotno zadeva na DRI ali pa na železnice, na infrastrukturo? Lejte, veste, da DRI je in-house inženir, tako da takih dejavnosti sploh ne more izvajati. Slovenske železnice upravijo gospodarsko javno službo, urejanje prometa, vzdrževanje infrastrukture, tako da tudi zakonsko ni urejeno. Morate pa vedeti, da tukaj govorimo o dveh stvareh. Ena je kredibilnost z vsemi temi inštitucijami, kjer smo tudi dobili nepovratna sredstva, moramo kontinuiteto vzdrževati. Vemo, kaj smo na različne evropske razpise prijavljali. Če bomo delali drugače, tudi denarja ne bomo mogli porabiti za to, ker za tisto, kar smo prijavili, smo denar dobili. No, to me zanima, bistvo, če bi se bistveno spremenila forma, a bi ostal, zdaj je zamrznjen ta evropski denar? Ne bi. Je zelo velika verjetnost, da denar bomo zgubili. Vprašali ste tudi, kaj po referendumu. Ravno danes je tudi minister sprejel odločitev, da bo investicijski program, ki ga zdajle zaključujemo po uspešno izvedbi referenduma, dal na vlado v sprejetje. Če bo vlada to sprejela, bomo že do volitev začeli s pripravljalnimi deli.
S pripravljenimi deli ja. na tej trasi. Ja. Gospod Kovačič, izvolite, mislim, mogoče, kakšno vizijo pa imate vi za prihodnjo vlado, če boste seveda uspeli dobiti? Enostavna vizija je, vlada naj upošteva alternative, ki so bile zdaj zanemarjene. Jaz ne morem na Jožeta pa dame ena v delu. Verjetno, poslušajte, izvolite. V delu jaz ne morem objaviti alternativni predlog naš na Jožeta pa Damjana. Temu se pravi demokratična debata, temu se pravi soočanje. Nikakršnega ni bilo, do sedaj referendum je pa to upeljal. In hvala Bogu, da smo enkrat uspeli ustaviti koruptivni državni projekt. Tako pri Tešu 6 ni bilo možno, zdaj pa je možno. Ampak vi ste rekli, da boste šli do konca, če ne boste uspešni na referendumu, da boste blokirali zakon še z drugimi. Jaz sem prepričan, da je ta projekt škodljiv za državo, škodljiv in zato se jemljem zaslugo, da smo ga ustavili. Ampak v naši državi... Ampak kaj je bil namen ustaviti Cerarja, da se s tem projektom ali... Ustaviti državno novo neumnost, ki je samo ena nova faza Teša 6. In jaz sem bil takrat proti in sem danes tudi. In govoriti o tem, da je cenejša, hitrejša, izvedljiva in ekološko neškodljiva varianta, ki ta posega v tisto območje, o katerem je gospod Josipovič govoril, slabša, ne more biti resnično. Na dejstvih se moramo soočati, ne pa na teh floskulah o nekem razvoju. To se pravi, vi ne pristajate. Vlada hoče, mi nočemo in tako mene pa še potikati Janšo. Katastrofa duha slovenskega. In če bojo Slovenci to akceptirali, potem je pa konc razvoja. Ampak če ste danes prosili stranke za podpis, ne, to ste potem sami zopet prilili olje na ogen, da vam dajo tri podpise za... Je pa kaj pa je narobe? Kaj pa je narobe, če mi nastopamo v volilni kampanji? Mi moramo imeti take volilne zakone, da bojo za državljane dosegljive. Rekli ste, da se boste pritožili tudi na volitve, če... Ja, se vede. Če na volitve v državni zbor. Če ne bo šlo, kot se spodobi, paste, danes je glavna kamen spotike v referendumskih kampanjah ali pa volilnih, da so privatni mediji prepuščeni džungli. Lahko se dela, kar se hoče, kjer je denar, kjer je kapital, se zavaja ljudi, na televizijah, na radijskih postajah in tako naprej. To je neurejeno področje, to je naša podedovana demokracija. Takrat, ko smo začeli... Hočete, pritožujete se nad pravili, bistvo referendumski, ki bi morali biti... Ja, pa še kaj drugega, pa tudi možnosti javnega nastopanja, ki niso enake. Poglejte, kaj smo mi imeli na državni televiziji. Smo imeli en dizaster, spustili so enega norca noter, da nam je uničil naše soočenje. In zdaj pripravljajo isto. 30 ljudi, hvala Bogu, da nas je tle manj, se lahko več pove. Dobro, gospod Josipovič, bistvo, vendar le nek epilog, a je možno sploh kakršenkoli kompromis potem, če pustimo zdaj to debato današnjo, pustimo, da gre referendum, kaj bo po tem, ko bo pač nova koalicija, nova vlada morala prijeti stvari v roke in delati? Kompromis s kom? Seveda je možen kompromis. Kompromis trase je možen. Kompromis trase, ja. Drugo naj se pa dela in po pospešenih postopkih. Kompromis kakšne trase? To pomeni, da je treba, gledajte, mi smo zdaj naredili brez dodatnega financiranja. V svojem prostem času zbirali smo strokovnjake z različnih področij in smo pripravili v zelo kratkem času nekaj, kar upam trditi, da je kvalitetnejše od tega, kar je osnova za vladni predlog. Dobro. Zdaj, kaj pa iz tega izhaja? Iz tega izhaja, da ko bo nova vlada, jaz si močno želim ali pa pričakujem, da bo pokazala toliko modrosti, da nas bo povabila skupaj in da naredimo eno ekipo, ki bo hkrati preverjala različne variante in potem tudi to morda lahko še malo skorigiramo, morda še izboljšamo. Je pa že ta zadošča vsem zakonskim predpisom. Ampak gospod Kleven pravi, da ne bomo dobili potem bistvo teh kreditov, to se pravi, bomo morali ne rabimo kreditov. Ne rabimo kreditov. Oziroma... Ne potrebujemo kreditov, ker... Nepovratnih sredstv, no, iz Junckerjevega sklada. Glejte, tudi pri teh nepovratnih sredstvih. Zdaj, če štejemo v 45 letih, da se bo iz tega denarja nabralo za odluke Koper samo 1,8 milijarde, doktor Duhovnik, popravite me, če se motim, še 230, če zraven dodamo nepovratnih evropskih sredstv. Že tukaj vidite, da je cena
vladnega projekta, čez 2 milijarde, že v tej konstrukciji, vidite. Glede, vrednost, to so prihodki, to ni strošek. To bo direkten inkaso. Glede, veste, mi pa govorimo o konkretnih zadevah, mislim, in ga lahko dela infrastruktura, slovenske železnice, infrastruktura. Učite se osnovne, poštevanko, vi govorite sedaj, mešate. Strošek, dobesedno, veste kaj je? Strošek je strošek, prihodki so pa prihodki. Prihodek, ki ga bo bil 2TDK, od takse bo 1,8 milijarde, ampak nikakor pa ne. Poglejte, tukaj govorijo, tukaj mešajo pojme. Glejte, kompromis nisem mogel spremeniti trase. Zaradi tega, da bo že on enkrat povedal, koliko je investicijska vrednost. Kompromis je v tem, da zamaknemo izgradnjo projekta ne v leto 2027, ampak 2057. Tukaj je nemogoče. S čem se pogovarjate? Zakaj govorite sedaj o strošku 1,8 milijarde? Pa pojasnite, zakaj ker morate preglasiti, morate ropotati, zaradi tega, ker 1,8 milijarde je zbranih sredstv, gospod. A to ni strošek, to je prihodek. To je prihodek. Hvala lepa. Ampak na čigav račun? Počakajte. Na čigav račun? Na tistega, ki bo imel koristi, ki bo imel povečan pretovor. Luka Koper bo imel koristi od drugega tira, ki je prav da plača. To ni res, da bo Luka Koper... Dvojne koristi. Ne. Tako je, bravo. Tako je. Dvojnega tira. Koristi, ne pa od enonega vašega. Ker Luka Koper že zdaj nima koristi, zaradi tega, da bi normalno plačevala ljudi, tisočih ima prekarcev, to se v Sloveniji ne sme zgoditi, pa je to levi ali desni politik. To, kar dela pa Luka Koper, ki je začela z Koreličem, prekarstvo v taki bogati slug in je gospod Gašper to podprl, ker je podpisoval, se mora on tudi zavedati, da najprej je treba za gradbeno dovoljenje imeti investicijski načrt in to s popisom del. Ko bo on to ugotovil, koliko je res dvotirna proga po trasi drugega tira in ko bo to predstavil vsej slovenski javnosti, potem bi pa to lahko naredili. Dve leti so imeli že časa. Boste podprli potem ta projekt? Čakajte, dve leti, ja seveda ga bom, pa veste kdaj ga bom? Takoj, ko bo padel dvotirna proga na trasi drugega tira pod milijardo, ker tako zdaj obljubljajo. Zdaj pa obljubljajo enotirno progo, potem pa tri lukne večje, pa prijejo na 1,075 milijarde, počas. Kje so pa železniški tiri, kje so pa te druge vrtine? Dobro, to smo že prej, to se pravi, to ni... Pozdajte, gospod Vožurček. Izvolite, gospod Levan, prosim. Celoten projekt bo koštal pod 1 milijardo, to so kalkulacije, ki jih imamo. Ja. Vendar po mednarodnem tenderju predvidevamo in pričakujemo, da bo ta cena še nižja. Strošek izgradnje naj bi potem koštal, realno govorimo o vsi istih cifrah, željah, 700 do 800 milijonov dvotirne železnice. To se pravi, da sem jaz prišel 1 milijardo Slovencem. Da imamo, da smo na skupni strani, vendar tukaj, ko govorimo potem, ko spet se pojavi zavajanje, da bo pa dejansko strošek, ker zmešajo hruške in jabolka, in prihodke in stroške, in dobijo 1,8 milijarde, potem preštejo še neko drugo milijardo, pa odkje dobite vi te milijarde? Kaj to, kar dežuje pri vas? Ne. Prvec, gospod Gašper, pogledajte, čem je prvec problem. Vi pripeljete lokomotivo iz izmeničnega toka v enosmerni tok in tam, kjer bi res največ energije dobil. Ja, vi se lahko smajate, veste, če bi vi vedeli, kako to po svetu vozijo lokomotive. Vam se zdi to čudno. Kombinirana lokomotiva se vozi iz kjerga kol konca v drug. Ne, čakajte, ampak počas. Sej to isto. Poglejte, kaj se je zgodilo. Ko smo mi začeli z dvotirno progo govoriti, prej je bil drugi tir, pa stari tir bo ostal. In tako se je govorilo do leta 45. Ko smo mi rekli, da Luka Koper potrebuje dvotirno progo, se je naenkrat začel govoriti, res je dvotirna proga. Ko se je dvotirna proga po trasi drugega tira, po vladini strani, morala predstaviti, ni bilo nobenega predračuna. In to je tisto, kar je problem. Ko bojo pa predračuni, bo pa pod predračunom en podpisan in ta bo seveda odgovarjal. Mi pa dele govorimo o neki fami razvoja, da smo proti razvoju. Mi smo samo proti temu, da se na javnih sredstvih ne koristi neumnosti. Dobro. Gospod Leven, kdo mogoče tole istočnica, kdo je tisti, ki bo odgovarjal, če z tem projektom ne bo kaj v redu, oziroma če se bodo izkazale te protikorupcijske strahovi gospoda Kovačiča?
Bom odgovoril. Najprej bi se vrnil na ta javna naročila. Ja, seveda bo mednaroden tender. Seveda imamo zdaj projektno ocenjeno vrednost. Zdaj delamo strategijo javnega naročanja, tudi skupaj z Evropsko investicijsko banko, da znižujemo tveganja. In seveda, ko bo objavljen javni razpis, ko bojo oddane ponudbe, dobro primerjavo imamo zdaj z oddanimi ponudbami za drugo karavansko cev, bomo mi lahko rekli, aha, zdaj pa nekje taka ocenjena vrednost, ampak končna cena projekta, gospod profesor to dobro ve, bo pa takrat, ko bo projekt končan. Kar se tiče odgovornosti, seveda, za obdobje od decembra 2016 do nastopa nove vlade bo za ta projekt najprej odgovorna jaz minister. Potem, ko bo nastop nove vlade, za določeno obdobje, ko bo delal tisti minister, ki bo vodil projekt, ta minister. Ne, recimo gospod Dragonja, ki je vodil. Glejte, gospod Dragonja je del ekipe. Vodja projekta sem jaz, gospod Dragonja skrbi za finančen del, za pogovori z bankami, z Evropsko investicijsko banko, z Jaspersom in tako naprej. DRI ima področje inženirstva, slovenske železnice pomagajo zdravim pri upravljanju železniškega sistema, zato tudi vidite, da na soočenih že v prvi rundi je sodelovala celotna ekipa, zato da lahko posamezen element ekipe pokrije svoje področje, za katero je odgovoren. Ampak če bi zdaj, ker gremo proti koncu, v bistvu mogoče gospod Kranjc, če lahko, bi rekel, po kmečko razložite oziroma date neke argumente, ki bo prepričali ljudi v takšno ali drugačno odločitev. Seveda vi zagovarjate zakon. No, vsekakor mi zagovarjamo predvsem gradnjo in to čim prejšnjo. Jaz mislim, da je bilo danes jasno povedano, da je obstoječi tir nujno rabi razbremenitev, da pod takšnimi obremenitvami dolgo in pod temi pogoji ne bo mogel funkcionirati, da je potrebno graditi tir, ki bo interoperabilen, ki bo omogočal eksploatacijo cenovno sprejemljivo in eksploatacijo predvsem vsem prevoznikom, ki bodo izvajali prevoze na našem omrežju. In pod temi pogoji je seveda za nas gradnja tega tira tudi nujna. Na kratko, če lahko gospod Mišič res neko sporočilo. Žal smo tako resen infrastrukturni projekt prepotreben za razvoj naše države pripeljali na raven nekega debatnega kroška in sicer potem, ko smo že pridobili gradbeno dovoljenje. Potem, ko smo sprejeli zakon, ki zagotavlja finančno konstrukcijo, ima tudi upravljavca projekta, ko bi se dejansko mogli samo še pogovarjati o razpisu mednarodnega tenderja, ki bi lahko bil že razpisan in bi danes odpirali ponudbe in bi se pogovarjali o konkretnih cifrah. Danes smo tudi ugotovili, da smo nekako poenoteni, da bi projekt koštal okoli 700 do 800 milijonov, recimo, ampak to so spet ugibanja. Ampak ugotavljamo, da govorimo o dvotirni železnici. Ugotavljamo pravzaprav, da si želimo vsi skupaj, da se ta drugi tir zgradi. Vendar se nasprotuje, zato ker je pametno za nekoga nasprotovati, ker so neki drugi interesi. Ja, zato ker sem rekel na začetku, da žalost v tej naši deželi, prečudoviti podalpski deželi, ki je omejena sama seboj, se veliki infrastrukturni projekti podrejajo potrebam dnevne politike. In ker je seveda predvolilno obdobje, ker se je ta projekt pridobil na žalost v tej vladi in ne v neki drugi vladi, ki si je to želela morda realizirati in pobrati zasluge. Čeprav je ta projekt drugi tir, to je projekt vseh vlad. In vse vlade so tako odgovorne za ta projekt, bodi si krive, bodi si zaslužne. Na kratko, samo če lahko neko sporočilo za... Nova vlada bo morala priznati, da je 5,5 kilometra tunela bistveno manj in bistveno hitreje izgradljivo, 5,5 napram 20 kilometrov. In pa seveda, na jedro spora je pa tukaj zakon, proti kateremu teče referendum. Če bi vlada umaknila zakon ali pa državni zbor, kar sem jaz pozival, ni treba referenduma. Ampak ne, oni so si zadali ekskluzivno nalogo, da slovenski narod še enkrat zategnemo pasove, ampak ne, da kolbačevalci se ne damo več. Dovolj je bilo takih infrastrukturnih projektov, kde se še napovedujejo, tretja razvojna os, veste ki je, po tistih najdražjih poteh. Dobro. In po trasi, ki je spet
vprašljiva, ker bo največja škoda za kmetijstvo. Dobro, mislim, jaz ne bi širo, zdaj, mogoče še... Židan, ki je minister, je hodil s civilnim inicijativati tam gore. Vem, to je druga zgodba, to je zgodba še za eno, To je pa politika pozabljanja dejstev. Izvolite, na kratko, če lahko samo sporočilo, mogoče na koncu tega soočenja. Moje sporočilo volivcem in volivkam bi bilo, da naj gredo na referendum, kljub temu, da bo potem nekaj tednov po tistem bodo še volitve, naj gredo in naj zavrnejo ta predlog, s katerim se sprejema zakon za posebno firmo, ne samo zato, ker je to unikum, ampak zato, ker nas bo to preprosto vse skupaj preveč stalo. Gospod Duhovnik, izvolite. Vsi državljani bi morali iti na volišča, pa če tudi v razdobju enega meseca in povedati, da država z njihovim denarjem ne sme tako gospodariti. Če bojo glasovali proti temu zakonu, bojo glasovali za pravilnost postopkov, kajti gradbeno dovoljenje, ki je bilo izdano na gradbeni projekt, nima končne vrednosti. Še leto so se delali geološke raziskave, ker se ne ve, kakšne vrtine bodo. Vse to so pokrivali stroški iz evropskih sredstev, to pomeni očitno, da je ustavitev določenih del bila pravilna in da bomo še leto zvedeli, kakšna bo končna cena. Gospod Leben, še za ključno besedo. Ja, pozovi volivke in volivce, da grejo na referendum, da potrdijo zakon. Zakon razbremenjuje proračun, zakon razbremenjuje javne finance. Bi pa rad povedal, da na zadnjem velikem evropskem odprtem razpisu 6 najbolj ocenjenih projektov, kjer so tudi dobili največ sredstev, med njimi je tudi drugi tir, je dobilo projektno podjetje. Dobro, jaz bi se vam seveda zahvalil za sodelovanje v nocojšnjem soočenju. Seveda bo še priložnost, da bomo govorili tudi v kakšni analizi po tem referendumu. Vas, spoštovane gledalke in spoštovani gledalci, pa seveda vabim naslednjo sredo, ko bomo soočili parlamentarne stranke. Lahko povem, da bomo na naši televiziji enakopravno in soočili vse stranke, ki nastopajo na letošnjih volitvah. Hvala lepa za pozornost in lahko noč.